spoštovani gostje, spoštovani gospe in gospodje, prav lep pozdrav v Modrijanovi knjigarni in lep pozdrav v imenu založbe Modrijan. Moram reči, da sem malce presenečen, ko vidim, kako je knjigarna polna. Trema je zato še malo večja, vendarle par besed o nocojšnjem oziroma današnjem dogodku. Predstavili bomo spomine Mirana Potrča. Zgodba se je vsaj zame začela nekje začetek poletja, ko sem dobil rokopis in se bolj ali manj zelo hitro odločil za izdajo. Problem je bil čas. Gre preprosto za to, da sem gospoda Mirana Potrča večkrat srečeval kot soseda, večkrat sva si pokimala, to je pa bilo tudi vse. Poznal sem ga z medijev in televizije in ves čas je nekako dajal vtis, če smem tako reči, ni res, nekega potrpežljivega, preudarnega človeka. Pri spominih se mu je pa zelo mudilo. Rok smo ujeli, če smem tako reči, gre za nedavno 25. obletnico sprejetja ustavnih amandmajev 89. leta so bili sprejeti septembra 27. in sem vesel, da bomo lahko danes prisluhnili v živo spominom Mirana Potrča. Jaz vas najlepše pozdravljam v knjigarni. Mislim, da tej publiki ni treba razlagati, kdo ste. Ampak jaz si moram pomagati, bom to naredil. Ker sem gledal, sem se vpraševal, kdo ste vi, kaj ste vi. Nosite rokabili frizuro iz 50-ih let. Celo svojo politično kariero, ampak niste rokabili. In sem šel raziskovati, na kaj spominjate. In sem ugotovil, da je ob tej knjigi, da treba brati še eno, največ spominja Kita Richarda od Rolling Stonesov. Mene je vedno, od leta 1990 naprej sem se vprašal, kaj je to kontinuiteta. In ko sem bral knjigo, se mi je zadelo, da počasi začenjam razumevati. To ste vi in Rolling Stonesi. Hvala lepa, najprej vsem za lep pozdrav. Tisto okolj frizure mi je že kdo rekel, pa sam nisem ni bolj opazil, priznam. Je pa prijetno slišati, da imam tako mladostno frizuro, če danes pri frizerju bi rečel, da je vedno bolj lepo, ampak se bo predstavil. Hvala vsem, ki ste prišli z vašim ugledom in vašim odnosom do knjige in do slovenske zgodovine pokažen tudi odnos do mene. Res je veliko počaščen sem, toliko teže mi bo stvari pripovedovati. In zdaj kontinuiteta. Jaz sem hvaležen, kada me kdorkoli šteje za kontinuiteto. In kot kontinuiteto štejem in mislim, da gre za vse dejavnosti, ki smo jih vrnili v skladu z ustavo, zakonodajo, v skladu z političnimi dogovori čim širšega kroga ljudi v Sloveniji, ne pa za prisilo, delali za to, da bi Slovenija napredovala v cilji, ki si jih je postavila. To je postopoma samostojna, neodvisna država, po možnosti brez boja in brez žrtev, nažalost se nam to ni posrečilo, ne po naši krivdi, ko sem trdno prepričan, da vsi verjamemo in vsi vemo. V tem ustavne spremembe vem, da smo pri srcu, zato vas še enkrat vprašam. Dajte nam razložiti, da me kratko... Bom začel jaz z začetka vašega vprašanja. 5 minut. Ne bom tako, gledajte na uro. Da sem premalo časa uporabil za tiste posameznike, ki so še z nekaj prijatelji
ko smo hodili Slovenijo, je v samosvojili in uničili Jugoslavijo. Torej, moram reči, da tega nisem napisal zato, ker tega enostavno ne verjamem. In mislim, da sicer na žalost imamo v Sloveniji precej takšni, ki si domišljajo, da so tisti posamezni pa še najmanj tisti prijatelj, ki je to dosegel, vendar jaz tega ne verjamem. Mislim, da to ni res. Sem to toliko blizu spremljal, da imam lahko vsaj dokazljiv občutek, da to ni res in zato se tega na ta način ne lotevam. Prehod leta, rečemo 85-95, v resnici, v resnici, ni šlo za osamosvojitev Slovenije, koncu Jugoslavije, problema za preoblikovanje političnega sistema.